Ej, folk, kako ste kaj? Kot mogoče veste, če ste gledali moj ločitev stream, sem po novem spet samski. In da bi si malo lajšal te gobe ločitve, sem si začel iskati nekaj ženske družbe, samo v teh časih res ne vem, kje začeti. Sem bil na ona.on in ne hvala. Sem se prijavil na Tinder, ampak tudi tam nimam neki ful uspeha, ne vem zakaj. Tako da potem, ko sem tuhtal in tuhtal, kje bi lahko dobil nekoga primernega zame, mi je en gledalec dal v live streamu idealen predlog. Bolha. Ker če se na kaj spoznam, so to oglasi na Bolhi. In če tam ne najdem ženske, ne vem, kje bom našel. Tako da nič, evo, gremo narediti nov oglas. Prvo moram izbrati kategorijo. Audio, video, auto, moto, dom, fotografija, optika, gradnja, hobi, zbirateljstvo, kmetijstvo, gozdarstvo, knjige, revije, stripi, nepremičnine, ne, sem malo premikam zadnji čase. Oblačila, obute v modni dodatki, ostalo, podarim, ja, bi dal podarim, samo noče se prepoceni ponujati. Poslovna oprema, računalništvo, rekreacija, šport, stroji, orodja, telefonija, turizem, tržnica bolha.com, kaj je to? Umetnine, starine, ok, tako hudo še ni. Vse za otroka, ja, en del lahko definitivno prispevam. Živali, ok, živali ne, mislim, dejansko po mojem noben ne gre iskati partnerja v kategorijo živali. No, nič bo nav ostalo, ostalo smo zdi najbolj primerna varianta tukaj. Zdaj pa je, darila, erotika, glasba, film, glasbila, glasbena oprema, lepota, zdravje, nautika, prehrana, rastline, okay. Storitve, vstopnice. Med storitve in erotika se nekako najbolj odločam, ampak mislim, da erotika bo pravo zame. Zdaj še podkategorije, erotična drugerija, kaj je to? Erotično masažno olje, parfumi, aha, ok, ne. Erotična oblačila, erotični filmi, erotični pripomočki, analni stimulatori, erotične lutke, erotični stimulatori, ja, ideje za popestritev, en par jih imam, en par sem jih dobil, ko to berem v bistvu. Kompleti pripomočkov, ne, imam samo enega. Obročki, podaljški, ok, mislim, da to niti ni nič od tega, tako da bom dal kar erotika ostalo rajši. In nadaljuj. Zdaj par stvari moram tukaj spolniti. Naslov je glavna stvar, ki moram dati notri in ne vem kaj dati. Po mojem bi bilo dobro nekaj, da se malo pohvalim, recimo, ne vem, moja izobrazba. Ker univerzitetni, diplomirani inženjer, računalništva in informatike. To je malo na dolgo, mogoče kaj drugega rajši. Kaj ki bolj ponazar je to, da iščem punco? Univerzitetni, diplomirani inženjer, erotike, okej. Okay. To bo poslalo pravo sporočilo v svet. Opis. Ja, opis je vedno problem malo kaj dati, ne? Osnovna stvar, verjetno dobro danes sem komik in youtuber. Samo to ne zveni nič posebnega, mogoče je dobro, da jim dam vedeti, da sem kar pomemben v temu. Sem kar big deal. Evo ga. Ker drugi te ne morejo ceniti, če ne ceniš prvo samega sebe. Ampak ne smeš pretiravati, tako da ti kar vsaka stvar rata v življenju. Moraš dati vedeti, da imaš realna pričakovanja. Sej vem, da ta oglas objavljam za brez veze in nikoli ne bo nič iz tega. V bistvu v takem trenutku je dobro pokazati tudi malo ranljivosti. Da punce vidijo, da nisi samo nadut in poln samega sebe. In tudi če se kakšna najde, bo vse samo propadlo kot z vsemi do zdaj. Evo, tako, da pokažeš, da ne živiš samo v oblakih. Samo nočeš pa, da izpade, kot da je s tabo kaj narobe. Tako da je boljše pokazati, da so drugi krivi za to, da si ti samski. Sej vse moje bivše so bile obupne, zmešane ženske, tako da še dobro, da sem se jih rešil. Na tem svetu lažje najdeš dvometrskega Kitajca kot pa eno pičko, ki ni totalna cipa. Evo, ful dobro je biti ful negativen do ostalih žensk, da potem, če izbereš njo, se bo počutila toliko bolj posebno. Folk v te zadeve ponovadi rad piše stvari, ki jih obožuje ali ima rad, ampak jaz hočem malo izstopati in bom rajši napisal stvari, ki jih sovražim. Sovražim ples, rap, glup folk, vse povezano s spiritualnostjo in kristali, spoznavati nove ljudi, srečati ljudi, ki jih že poznam. Evo, to jim bo dalo eno dobro predstavo o tem, kakšen si. Pa dobro je pokazati, koliko ceniš družino in da imaš res tesne povezave s tvojimi sorodniki. Moja mama mi vedno govori, da sem lep in pameten kot mlad Janez Janša. Še malo name dropanja vmes? Potem punca moreš dati vedeti, zakaj si tukaj, da niščeš nekih prijateljstev, ampak zvezo. Ful sem potreben, ne mi pisati, če nisi za seks. Ne iščem ženske, ker imate ful dobre zgodbe o sodelokah, ampak da se parimo. Evo, tako bojo vedeli, da misliš resno. Pa seveda je moreš tudi dati vedeti, da si odprt za resno razmerje. Lahko ti naredim otroka, lahko pa samo vadimo. Evo, vidiš, da vejo, da si odprt za resno razmerje, ampak da imaš tudi smisel za humor. Ker punci mi všeč, da jih malo nasmeješ in všeč mi je tudi, da si malo bad boy, tako da lahko dodamo še, imam tudi manjšo policijsko kartoteko, tako da dodamo še malo nevarnosti v mix. In seveda je dobro dati vede, da si malo ljubosumen, ker tako bo vedela, da če izbereš njo, pol se boš res držal. Če me kdaj prevaraš, bom fucking znorel.
jasno, mislim, da je bo sporočilo kristalno jasno. Pa cool je tudi dodati nekaj malo poetičnega notri, da pokažeš, kako si nežna duša. Pogrešam barvo tvojih poljubov, uživam v melodiji tvojih dotikov, omamlja me strast tvojih pogledov. Stari, jaz sem fucking poet. In seveda, na koncu jim moram še dati vedeti, kaj pa jaz iščem pri punci. Tako bojo vedle, če so pravi ali ne, ampak tudi bom pokazal, da imam neke standarde. Nič vegank, feministk ali bajsik, prosim. Evo, popoln opis. Jaz nem, kjera budala ne bi vzela takega tipa, resno. Okej, še ostale detajle treba izpolniti. Stanje, novo, ne, rabljeno, ja, poškodovano, pokvarjeno. Boha, kot da mi gledaš v dušo. Ampak bom dal rabljeno, ker pač, treba malo promovirati se. Na bolhi. Tukaj, če daš poškodovano, pomeni pridi si iskat na deponijo. Vrsta ponudbe prodam, kupim, podarim. Z mano jo malo podariš, dobiš, veš. In ne govorim o spolnih boleznih drugače, ne, je samo seks. Cena v evrih, cena po dogovoru. In še zadnji korak, dodajanje fotografije, kar je verjetno najbolj pomemben korak pri vsemu temu. Na te fotografije je ful pomembno, da je reprezentativna. Torej, da se vidi tvoj obraz in tudi malo tvojo postavo. In dobro izbrati sliko, ki je res izpadeš dobro, tako da jaz bom dal mojo najbolj lajkano sliko na Instagramu tole. Bam, motherfucker. Glej to, kdo se lahko temu upre, a? In to je to, objavimo! Bum! In zdaj ne ostane več drugo, ko se voleš nazaj in čakat, da ponudbe začnejo padat. Evo punce, veste, kje me najti. In to je to. Lajkajte te video, če mislite, da bom tako kakšno našel. In seveda se naročite na moj kanal, da boste lahko sledili uspešnosti te moje kampanje. Ajde, folks, čujemo. Čau!